Kot mlada mamica sem bila brez izobrazbe, brez službe, doma z otroci, negotova, nisem vedela, če bom sploh imela kdaj izobrazbo. Sama si ne bi morala plačati šolanja, ker pri 2 otrocih, mož sam z zaposlitvijo, je bolj težko, ne. Daš vse v otroke, tako sem skoraj obupala pri tem, da bom sploh kdaj imela šolo, ne. Moje delovno razmerje v tovarni Mura je trajalo preko 20 let. Vendar v sebi nekako čutiš, da pač v življenju še nekaj pač moraš postoriti. Sem Afrodita Prestrešič, prihajam iz Kosova. Rojena sem v Prištini, v Sloveniji sem 13 let. V Kosovi sem delala kot medicinska sestra, to je moje obrazovanje. Rada bi bila dizajnerka unikatnih nakitov in čeprav to sploh ni s mojim profesijom prej. Ampak so ugotovili, da to je nekje skrito name. In to bi rada delala. Jaz sem Pavel Novak, prihajam iz Šentjernejskega konca. Ja, jaz imam težavo pri spominjanju, ne spominjam se preveč hitro. Rabim ogromno veliko cajta od truda vložiti, da se utrdim znanje. Strah v osnovni šoli sem imel, neuspeh pri učenju, negativne ocene sem dobival. In nisem znal si ne pomagati, kako si bi učil, kdaj si bi, kako bi, na kakšen pristop do učenja bi imel. Opažamo, da vse več odraslih potrebuje pomoč in podporo pri odločanju, kaj je tisto pravo izobraževanje za njih v nekem trenutku. V izobraževanju odraslih je svetovalna dejavnost vezni člen med odraslim, ki se želi izobraževati ali že vključen v izobraževanje, in izobraževalno organizacijo, ki ponuja različne možnosti izobraževanja in učenja. Poleg tega, da svetovalno podporo nudijo skoraj že vse izobraževalne organizacije za odrasle, smo se pred dobrimi 10 leti na Andragoškem centru odločili, da razvijamo tudi tako imenovano regionalno svetovalno središče kot neko osrednje središče v regiji, ki vsem odraslim ponuja to svetovalno podporo. Razvili smo 14 regionalnih svetovalnih središč in usposobljeni strokovni svetovalci nudijo brezplačno informiranje in svetovanje. Svetovalno središče nudi brezplačno pomoč vsem odraslim, ki se vključujejo v izobraževanje, tudi potem, ko so med izobraževanjem, pomoč pri učenju samem ter po končanju izobraževanja pri nadaljnji usmeritvi v izobraževanje ali pa podporo pri iskanju zaposlitve. Storitve svetovalnega središča so namenjene vsem, ki niso vključeni v redne izobraževalne in učne oblike, ali pa tudi tistim, ki so v te oblike vključeni, pa naletijo pri učenju in izobraževanju določene ovire. Storitve so namenjene vsem odraslim, še posebno pozornost pa namenjamo tistim, ki potrebujejo najbolj pomoč. To so ranljive ciljne skupine. V našem središču imamo veliko brezposelnih, zaradi povečevanja brezposelnosti na splošno v regiji. Imamo pa tudi Rome, migrante, osebe s posebnimi potrebami in zapornike. Veliko strank, ki se na nas obrne, pride osebno. Poleg individualne pomoči med izobraževanjem svetovalna podpora zajema tudi različne oblike skupinskega svetovanja, delavnice. Svetovalci ne svetujejo samo na sedežu središča, ampak grejo tudi v druge ustanove, to so recimo knjižnice, občine ali pa društva. Podobno lahko deluje tudi mobilna svetovalna služba, to pa pomeni, da grejo svetovalci k svetovancem, ko jih ti potrebujejo. Seveda pa so temelj kakovostnega svetovalnega dela v središčih svetovalci. Zato še posebej skrbimo za njihovo strokovno usposobljenost. Pomembno je, da se pri svojem delu povezujejo tudi z drugimi organizacijami, pridobivajo informacije od vseh, kakšne so možnosti izobraževanja in tudi kakšne so potrebe v določeni regiji. Partnerji svetovalnega središča so vse javne organizacije za izobraževanje odraslih,
potem Zavod za zaposlovanje, območna obrtna zbornica, gospodarska zbornica, potem regionalne razvojne agencije in pa 4 največje pomurske občine. Najpomembnejše se mi zdi, da skupaj motiviramo brezposelne osebe za vključitev v izobraževanje, kajti ta odločitev, da se kot odrasli vključiš v izobraževanje, je verjetno zelo težka. S strokovnimi partnerji se dogovarjamo oziroma povezujemo, da zagotavljamo kakovostne storitve našim strankam. Naprimer, razrešujemo določena strokovna vprašanja, srečujemo se na sejah partnerjev. Predvsem pa tu gre pravzaprav za zastopanje strank na njihovih organizacijah. Vsako leto omogočimo sodelavkam iz svetovalnega središča, da pridejo do nas in našim udeležencem izobraževanja razložijo in predstavijo vse oblike in storitve, ki jim jih lahko nudijo. Sodelovanje z svetovalnim središčem je za naše okolje in pa za populacijo gluhih in nagluhih zelo pomembno. Je prineslo kar nekaj rezultatov. Sodelovanje smo pa nadgradili z prijavo na Ministrstvu za šolstvo z poseben program izobraževanja gluhih in naglušnih, to je 50-urni program izobraževanja. Andragoški center Slovenije s svetovalnim središčem za izobraževanje odraslih nudi vso potrebno strokovno podporo. Ta zajema razvoj različnih pristopov v svetovanju, svetovalnih pripomočkov, baz podatkov, promocijskih gradiv, informacijsko podporo. V svetovalnem središču nudimo odraslim storitve za potrebe pridobitve izobrazbe, potem prekvalifikacij, nadalje za usposabljanje za potrebe dela in poklica, prav tako pa tudi za različne učne izobraževalne oblike za osebni razvoj in tudi za razvoj kariere. Svetovanje izvajamo pred, med in po vključitvi v izobraževanje. Pred vključitvijo izobraževanja seveda z namenom motivacije, predstavitve možnih programov, predstavitve pomoči in podpor. Tudi izvajamo različne delavnice, v okviru katerih predstavimo učenje in izobraževanje odraslih kot prijetno dogodivščino, kot neke vrste izziv in seveda na nek način razbijemo tudi tiste stereotipe ali pa tudi slabe izkušnje, ki jih odraslih še iz osnovne šole prinašajo s seboj. Po končani osnovni šoli sem se pisal na srednjo električno šolo v Maribor, kjer je tudi nikoli nisem obiskoval. Namreč takrat je bil čas, ko si brez izobrazbe dobil dobro službo z dobrim zaslužkom. Ko sem nekako razmišljal, kaj naprej, namreč bil sem tudi oče 2 majhnih otrok, sem namreč spoznal tudi mojega prijatelja, Alojza Strakov, ki dela na svetovalnem središču v Murski Soboti. In nekako po pogovoru oziroma razgovoru z njim sem to z veseljem tudi sprejel. Začel me je spraševati, če sem naredila za izobrazbo, kje sem, če sem zaposlena. Takrat žal nisem, v šole tudi nisem imela srednje. In sva se začela v tej smeri tudi pogovarjati. Za mene je bilo zelo težko, ker sem bila negotova, da bi sploh nadaljevala šolanje. Zagotovo je ta korak odraslim ljudem kar zahteven, predvsem pa potrebujejo temeljitega pogovora o tem, kakšne cilje so si postavili, kaj želijo z učenjem in izobraževanjem doseči in kaj jim bo to tudi v vsakdanjem življenju prineslo. Za trgovsko šolo sem se odločila zato, ker sem to že delala, v bistvu 2 leti in pol. To delo me je tudi veselilo, ampak za izobrazbo je potrebelo pol poskrbeti, ne? Zato sem se pač vpisala v šolo trgovke, čeprav je bila težka odločitev tudi za mojo družino, ampak so mi stali pri odločitvi zraven. Tudi Alojz je stal za vsem tem, kar mi je pomagal, tudi večkrat je spraševal, kako mi gre, ko sem se vpisala. Ker sem bila ful negotova, ne? Nisem imela samozavesti, nek strah je bil v meni, družina, vse ostalo, če bom zmogla to pri tej starosti, ne? To je le šolanje odraslih. Čeprav, ko začneš šolanje, vidiš tam mlade, starejše, v bistvu od tebe še in dobiš nek pozitiven zagon, neko motivacijo.
Tako da mi v bistvu niti ni žal, da sem se odločila, dosti pozitivnega mišljenja, samozavesti sem si pridobila. In po vsem tistih razgovorih oziroma pogovorih sem se nekako odločil za srednjo zdravstveno šolo v Rakičanu. Sem človek, ki rad pomaga, se približa ljudem, spoštujem pač vsakega človeka. Leta 2003 sem se pisal na srednjo zdravstveno šolo, uspešno končal z zaključnim izpitom in se na to zopet po razgovoru v svetovalnem središču odločil še za 2-letno izobraževanje poklic zdravstvenega tehnika. Nato sem februarja 2010 dobil redno zaposlitev na otroškem oddelku, kjer sem zaposlen še danes. Veliko povpraševanja je tudi po različnih izpitih, nacionalnih poklicnih kvalifikacijah, urejanju statusnih razmerij povezanih z učenjem in izobraževanjem in v zadnjih letih seveda tudi storitve, ki so upravljene za tiste, ki se priseljuje v našo regijo. Ko gledam nazaj vsa ta leta mojega izobraževanja, sem nekako se pravilno odločil, izobraževanje se mi danes dobro obrestuje. Brez Lojzove pomoči moja odločitev sigurno ne bi bila pozitivna. Zato sem res hvaležna njemu za domač pristop, pogovor, spodbujanje. Povratna informacija odraslih, ki so uspešno dosegli zadane učne in izobraževalne cilje, je običajno zelo pozitivna. Predvsem pa nam pozitivno šteje to, da je naše svetovanje neodvisno, da je brezplačno in da je motivacijsko naravnano. Ja, jaz sem Pavla prvič videl takrat, ko ga je, mislim, da je bilo to leta 1992, ko je njega oče in njegovega brata dvojčka pripeljal v kartuzijo in vprašal, če imamo kakšno delo za njih. Sem opazil, da se fant zanima za vse stvari, veliko sprašuje, zmeraj bi rad vedel kaj novega, vse, kar smo mu rekli, naj počne, je še vprašal zakaj, poleg tega kako, ne. In to je že en dober znak, da se želi izpopolnjevati. Smo potem, ko smo malo klepetala, prišla do zaključka, da bi bilo pa fajn, da on tudi kakšno formalno izobrazbo še doseže. In tako sem začel hoditi v kmetijsko šolo, na tem so mi usmerili v Ric. S Pavletom sem se prvič srečala že pred dobrimi 10 leti, ko je stopil v naše središče. Preko svetovalne delavke v Grmu Novo mesto, kjer je bil vpisan v izobraževanje odraslih in sicer v program pomočnik kmetovalca. Tina mi je meni veliko pomagala pri učenju in kako naj bi se začel učiti. Skozi enega ali več svetovalnih pogovorov skušamo stranki pomagati predvsem pri organizaciji izobraževanja in načrtovanju. To pomeni, da skupaj z njo naredimo izobraževalni načrt. In sem bil kar presenečen, kako z veseljem je on obiskoval to šolo, kako vestno se je trudil. In sem začel na izpite za izpitem in tako prišel sem do zaključka prvega šolanja. Vse skozi, od takrat, ko je zaključil izobraževanje do zdaj, ko se je ponovno vključil, je obiskoval razne neformalne tečaje, sam se je učil računalništva in podobne stvari, tako da je bil skozi aktiven v tej smeri. Ker pa dela v Pleterju in sicer kot samostojni kuhar, je bila njegova želja po nadaljevanju izobraževanja v tej smeri tako močna, da se je sedaj opogumil in vključil ponovno v izobraževanje in sicer v program gastronom hotelir in nas tudi pred kratkim razveselil s prvo novico, dobro, da je uspešno opravil prvi izpit. Pač rad jem in sem rekel, zakaj ne bi še jaz probal kuhati, če sam jem nekaj stvari. In tako sem začel. In tako se mi je začelo ratati. In zdaj pa še kar naprej. Zato pa imam željo, da še to dokončam šolo, da bi še pokazal drugim, da pač nisem ena hrana, ker je v knjigi napisano, lahko je hrana tista, ki sam nekaj narediš. Če ugotovimo, da stranka potrebuje konkretno učno pomoč, vključujemo tudi mentorje učne pomoči, ki nudijo brezplačno učno pomoč in pa tudi naše prostovoljke v svetovalnem središču.
Da bi se še bolj približali ljudem, pa smo leta 2012 v delo svetovalnih središč vključili tudi prostovoljce. Tako se nam je pridružilo 12 upokojenk, ki so zelo zagnane gospe in svoje bogato znanje in izkušnje delijo tako z zaposlenimi v svetovalnih središčih, kot tudi z odraslimi, ki pridejo tja. Pavel ima kar nekaj močnih področij, predvsem to, da je zelo vztrajen. Ko sem itek človek, ki zmeraj nekaj novega iščem, zmeraj nekaj hočem nekaj novega vedeti. Imam veliko stvari že naučiti se, veliko stvari se vprašati, tako da mislim, da ne vem, kdaj se bo to končalo za raziskovanje mojega življenja. Vse, kar veš, in če obrneš v pravo smer, ti prav pride in jaz sem vesel, da je Pavel tudi še zdaj stalno išče nekaj novega, ker pravzaprav, ko se nehaš učiti, moraš tudi nehati delati. Ta njegova vztrajnost ga pelje in ga bo pripeljala do svojega cilja zagotovo. Stranke, ki se na nas obrnejo po zaključku izobraževanja, se velikokrat obrnejo iz istega razloga in to je iskanje zaposlitve. Te osebe, ki se na nas obrnejo po pomoč po izobraževanju, spodbujamo tudi za nadaljevanje izobraževanja, predvsem gre tu za pridobivanje neformalnih znanj ali pa mogoče za opravljanje kakšnih krajših izpitov ali pa mogoče pridobitev nacionalne poklicne kvalifikacije. V zadnjih letih v svetovalni dejavnosti v izobraževanju odraslih dodajamo še tako imenovano vrednotenje skritega znanja, ki ga imajo odrasli. Ugotavljamo, da veliko tega, kar odrasli že znajo, mnogokrat ne znajo izkoristiti ali že pozabijo na to, kaj so se kdaj že učili. Zato poskušamo to evidentirati, zapisati in odrasle spodbujati, da razmišljajo, kako lahko to njihovo skrito znanje, pridobljeno v različnih situacijah, unovčijo za nove priložnosti. Pozdravljena, Afrodita. Lepo, da si prišla. Me veseli. Pa dobro, hvala, delovno. Pa ti? Evo, spet se vidimo. Spet se vidiva. Odlično, izvoli. Afrodito sem spoznala na delavnici Naj Slovenija postane moj dom. Izstopala je s svojo osebnostjo, pa tudi z mnogimi znanji. Posebej sem takoj opazila njen nakit. Kasneje mi je povedala, da ga sama izdeluje, da je to ročno izdelan nakit iz žice, res nekaj posebnega. Zato sem jo povabila v postopek vrednotenja in priznavanja neformalnega znanja, da bi v življenju koristil mogoče za pridobitev nove zaposlitve ali kakšno samostojno pot, nekako jo vidim tudi kot umetnico na neki samostojni poti. Da dosežem še nekaj naprej. Upam, da mi gospa Biserka bo mi pomagala in upam, da bom naprej odpirala svojo firmo. Kot sva rekli, bi šla v postopek vrednotenja in priznavanja neformalnega znanja. Si za to? Postopek je preprost. Jaz te bom skozi ves ta postopek vodila. Najprej bova izpolnili prijavnico v postopek, potem intervju, potem bova pa pogledali posamezne tvoje kompetence. To pomeni 5-6 srečanj. Najinih v prihodnosti. V redu, tako. Greva korak naprej, počasi, v večjih korakih bi prišli potem do končnega potrdila, kjer bo napisano mnenje o tvojih posameznih kompetencah. S postopkom, v katerega se kandidati prijavijo, zagotavljamo brezplačno svetovanje, ugotavljanje neformalnega znanja, kompetenc, vrednotenje z ustreznimi orodji in postopki. Pri tebi izstopa ta socialna kompetenca. To dokazuje tudi to tvoje priznanje, prostovoljec leta 2010. To je nekaj krasnega, kar si naredila. Vse to bova lahko vključili v elektronski portfolio, kjer se bo to skeniralo in bo zbrano. E-portfolio je zbirna mapa vsega tvojega, a ne? Boš lahko dala svoje slike profila, si boš takole naredila. In na koncu bova naredila tudi Europass življenjepis, to je taka elektronska oblika življenjepisa, ki je veljaven pravzaprav v vsej Evropi. Prednosti neformalnega znanja so tako za posameznike, organizacije in podjetja.
Za posameznika mnogokrat pomeni krepitev samozavesti, ozaveščanje, koliko znanja in izkušenj vendarle imajo, pomeni večje možnosti za zaposlitev, morda tudi opolnomočenje, da gredo po novi poti, da izberejo novo izobraževalno pot ali novo kariero. Še zlasti to velja za osipnike, ki niso dokončali izobrazbe in je to pravi način, da svoje znanje vendarle dokažejo, za brezposelne, za priseljence in tiste, ki imajo manj izobrazbe. Več samozavesti imam. Vem, da sem nekaj naredila iz sebe. Za svetovalnem središču sem se počutil bolj samozavestno. Vedel sem, da mi nekdo za menoj stoji, ki sem 100%, da bom lahko eno stvar naredil. Nisem bil ne zbegan, ne sklepčen do sebe, da ne bi nekaj naredil, ker sem bil 100% v njih, da sem vame veliko vložil truda, s tem, da sem si tudi jaz vložil truda notri. Moram reči, da se število tistih, ki poiščejo to podporo v svetovalnih središčih, povečuje iz leta v leto, kar pomeni, da smo zares našli tisto, kar odrasli potrebujejo, oziroma da smo regionalno svetovalno središče dopolnili v mozaik izobraževanja odraslih. Res srečen. Na tem delovnem mestu tudi uživam, sicer v prejšnjem sem tudi, vendar delam z majhnimi otroki, se z njimi dobro razumemo, tako da sem res zadovoljen. Tudi hočem, da dosežem še nekaj naprej. Tudi ostalim priporočam, da grejo v svetovalno središče, se pogovoriti, če je kakšna možnost za šolanje.